stalo bir mezan platiskoj me mjuti. Za začetek mi prosim povej nekaj o sebi, kdo si in s čem se ukvarjaš. Sem Gabriel, po domači Milki. Ukvarjam se z glasbo in fotografijo. Z glasbo sem se poznal v otroštvu, v glasbeni šoli. Z DJ-jem sem začel, ko sem začel hoditi na partije. Tam sem tudi spoznal elektronsko glasbo. In glasba mi potem vodila nadaljno življenje. Nadaljno pot? Ja. Kakšna je prioriteta tvojega ustvarjanja? Prioriteta mojega stvara ne predstaviti ljudem povezanost med glasbo in naravo. Kaj pa mogoče, kaj je navdih tvoj? Kaj te navdihuje? Navdih za to prioriteto sem dobil skozi svoje življenje. V bistvu živim neposredno povezavi z naravo. Narava mi daje energijo in vero v moje stvarjene. Tako da hočem se to deliti z ostalimi ljudmi. Kje se vidiš v prihodnosti? V prihodnosti se vidim v projektih, ki so se začrtali, to se pravi, da bomo preko partijev, preko filmčkov, preko vseh možnih medijskih zapisov predstavili povezanost narave in glasbe in se pravi, da tudi ljudem pokažemo bistvo zabave, bistvo našega življenja, da jih povežemo nazaj z naravo. Kajti v naravi najdemo v bistvu vse, kar potrebujemo. In Slovenija ima veliko narave, vendar malo ljudi se tega zaveda, kakšno moč ima ta narava in kaj vse nam lahko dane. Tako da mislim, da imamo veliko za narediti. Za konec mi še povej enega ustvarjalca, ki te dopolnjuje. Ustvarjalec, ki dopolnjuje, je DJ Alexo. Dopolnjuje me in v glasbi in v duhu. Let be sunshine with you.